Odlično vožnjo po kajaku in seveda zdaj čakamo na strel iz lovske puške. Pol lovske. In startali so naši gladiatorji in gladiatorke. Gremo na 8-kilometrsko pot s kajakom proti Ukancu in proti obrnejo na vodi. Zanim pa na Ukancu proti Ukancu, tam se obrnejo in seveda za njimi naši člani DVPD Bohin, ki so že pripravljeni nekaj, ki so to probleme, ampak seveda problemov ne bo, ker smo dobro se vsi redi za varno vozno plovbo in potem tudi varne nastope na kolesu in na teku. Zdaj se malo gora. Zdaj smo v 15 sekund. Na vodi z vodo, seveda pa nekje v parih minutah, dobrih parih minutah, čakamo tudi z imitaciji. In če je vse prav, je to številka 41, Darko Loga, Rider U! In z njim Robi Mikl, stara fužina. Gremo nas, gremo dane! Torej, številka 45, Robi Mikl. In Darko Logar, gremo fanta. In prednost je prevzel Robi Mikl. Za njim takoj Darko Logar, gremo zdaj navijači. Dajmo! Ajde, Dare, ajde, Nac, gremo gasa, še malo po Bukunsca. Torej, kot ponovadi prevlada bohinjskih tekmovalcev na kajakaškem delu. Želimo fantoma obilico, sreče, moči in znanja, da torpeljeta še naprej čim bolj odsprede. Naredila ste si lepo razliko, vidimo čovni zdaj prihaja, cirka 10 čovnov bo v parih minutah tukaj na menjavi. Darko Logar in naš Nac pa sta oddirjala naprej. Kot odlično, seveda v teh razmerah, ponovadi so najhitrejši nekje na 32 minutah. In imamo 4 čovne, ki so nekako v prednosti, 5 čovnov, ki dirjajo skupaj, potem pa kar, mislim, da bo kar počasi večja skupina že tudi tukaj. Gremo, 5 čovnov prihaja. Upam, da so navijači pripravljeni, kajti 5 naših gladiatorjev bo zdajle na hitro pršel v cilj prvega dela današnjega triatlona. Seveda potem sledi kolesarski del.
75, Jure Kukovič. Pa številka 84, Jure Čebaše, gremo sebi. Pa številka 39, to je Aleš Udovič. Ej, gremo, naslednji čoli prihaja, najprej dva, potem pa še jedan. Gremo, to je številka 78. 73 in 78, torej gremo, Klemen Verčič. Gremo. In 78, Miha Planinc. Ej, kdo prihaja zdaj? Andraž Šlahtigal, gremo. Andraž seveda šiba na kolo in čelado, številko 34. Dirka za GRS Bohin, tudi naši vrli pomočniki na tej dirki. Gremo naprej, številka 35, Martin Mlakar. Pa za njem številko 61, Bojan Kimprl. Legenda naših triatlonov, pa seveda en najmlajših na dirki. Miha, Jan, gremo Miha. In tukaj vidite naši člani in prijatelji, kaj je kanutljivo Bohinga raje tukaj, le, zato je bilo tako pomembno, da ni noberega v tem ciljnem delu. Zdaj pa zopet pospremo, dva čovna prihajata. Gremo. Še enkrat prvo in drugo mesto, naša Bohinca, Nacindare. In gremo na menjavo, prihaja številko 47, Istok Arbajter, gremo Istok. Pa številka 72, Roman Verbič. Gremo, fantje. Ej, gremo, naslednji tekmovalec, dirka proti cilju prvega dela današnje dirke. Številka 50, Janos Kralj. Gremo, Janos. Gremo, bravo Janos, derja naprej. In pred nami je nekaj lepega cela četica naših kajakašov, lepo en za drugim. Torej tudi naši člani KKK Bohin bojo imeli možnost lepo v zamahu enega diha opraviti s čovnem, pa čovnem, pa čovnem, pa čovnem. Gremo, štiri tekmovalci prihajajo. Upam, da ste navijači pripravljeni. To so naslednji štirje gladiatori. In prvi, ki prihaja, številka 36. To je Peter Kumar. Gremo, Peter. Številka 27. Gremo, Simon Jan. Gremo, Simon. Pa številka 31, Miha Art, bravo Miha, odlično. Gremo Miha, akcija, pa naslednji. 27. 37, se pričujem. To je Blaž Čadež, seveda, 37. In gremo, naša šestica koraka s kajaki proti cilju kajakaškega dela. In seveda z veseljem počasi pričakujemo prvo dekle. Potem pa še tudi štafeto. Začnemo pa pri številki 19. To je Janez Križaj, Šede Kondor Godešič. Pa za njim številka 16. To je Peter Kožel, pa številka 76, to je Jure Čadež, gremo Jure. Pa 86 številka, gremo Matej Kosem. Ej, Lučka in Tine skupaj. Tine Rodinja na 10. triatlonu skupaj z Lučko Franko, prvo dekle na menjavi. In številka 29, Damjan Sodnik je uspešno pravo s kajakaškim delom. Bravo, Damjan! Gaz! Danes je brez predaje in mislim, da gre že drugo dekle proti naši menjavi.
naše gladiatorke. In to je številka dve, skoraj da domačinka, Katja Mlakar, gremo Katja! Ajde, mami, dajmo se vreti otroc, ajde, gremo, gremo! In večje število čolo zdaj prihaja, zdaj se bo gral, seveda, tukaj smo. Najprej tri čovni. Če se namotam, ja, tako je, številka 13, rdeči čovn, to je Aljaš Narak, pa številka 26, Luka Tavčar, gremo, lanskoletni zmagovalec, gremo, Luka! Pa zanim, številka 25, 25, ka je Jan Karo, pa potem 71, Tomaš Sankar, pa številko 15, naslednji, Roman Hribar. In številka 5. Številka 5, to je sicer manjša pomotnica pri številki, ampak gremo, gremo. Zanima tekmovalce čim boljše, čim boljšo zgodbo naprej. In gremo, Dušan Podlogar, gremo, gremo, številka 60. Pa ajda, Radinja, številko ena, gremo, ajda! Gremo, dekleta, akcija! In gremo že naprej, naslednji tekmovalci, že na menjavi. Številko 23 je z nami že Juri Robič. Pa številka 64, Damjan Rutar, Damki Rutar. In 66 številka, legenda, Bojan Deverec. Pa številka 33. To je Miha Gašperin, Zbegan. In gremo naprej, številka 74, prihaja Sergej Šoštar. Gremo, gremo, Sergej! Uspešno na kolo! In že prihajajo naslednji tekmovalci, številka 43, na desni, Cene Polajnar! Številka 63, na levi pa Dušan Rozman! Bravo, Dušan! Številko 17, naslednji tekmovalec, Žiga Zaplotnik! Bravo, Žiga! Evo, naprej, številka 3. Gremo naprej, 44 številko, že dirjev cilj, Damjan Bastič, gremo, Damjan! In Roman Nose, številka 62, tudi že v cilju kajaka. Gremo, Roman. Gremo, gremo, gremo. Brigita sigurno dobija temle gor. Akcija. In še nekaj singlov seveda na vodi, pa že tudi štafete se počasi bližajo. Najboljši čas singlov 36 nekaj, zdaj pa bomo videli, kako pa bo z našimi štafetami. 52 številka, to je član Vajta Puja, Goran Grgič. Gremo, Goran, samo 3 minute za Ajdo. Evo, spodbuda za Gorana, gremo, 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 Goran. Pa za njim, 58 številka, Bojtono je klini. V cilj že prihaja naslednji čovn, sveda v cilj prvega dela dirke, šele tretjina je za našimi tekmovalci, tekmovalkami številka 48, pa še ena legenda našega triatlona, Frank Valant. Gremo, Frank!
Gremo naprej, dva čovna se nam približujeta. Vidimo daljše laske. Gremo, številka štiri, gremo, Tadeja! Tadeja Turšič, članica GRS-a! Ostali 26 pa je štartalo. A zdaj bomo videli, kdo še prihaja na cilj. Cirka 32, cirka 32 Gregor Grohar. Pa številka 57 za Signe Nekovalec. 67, se upravičujem. 67, Boštjan Prvežar, gremo Boštjan, akcija! Gremo, prekrasen, lep, prekrasen, prekrasen. Hej, kdo gre drugi? Gremo Bohinci, Matin Cajdič! Velika 1022, štafita, trio, adio! Pa naslednji singel, silko 46, to je Matej Tancar, gremo Matej, zbirka za Brunarico Burko. Gremo. Hej, gremo, to je Jože Hafner, 1016, štafeta, športno društvo Kondor Godešić. In trenutno lahko si malce vdahnemo, vsega,